Gospa Moltara, torej imate nekaj bolnikov, ki pridajo k vam, vam povedo, da to uživajo. Kaj vi njim svetujete? Kaj je pravzaprav res dokazano, pri čem pomaga, pri katerih boleznih? Veliko je slišati, da pravzaprav lahko kar ozdravi ti preparati oziroma konoplja, da zdravi raka. Torej, jaz sem kot onkolog in vedno pač imam bolnike, ki jih zdravimo zaradi raka in seveda se je posvet v temu namenu. Vedno, ko pride do mene s to željo, da bi uporabljali konopljene preparate, se v teh njihovih željah zelo hitro izkristalizira, da nekako verjamejo v to, kar se večinoma govori naokrog, da konoplja zdravi raka. In ko mi to razjasnimo, ker dejansko povemo, da konoplja nažalost ni dokazal, da bi zdravila raka, ampak da ima pa druge možne dobre učinke, kot so zdravljene slabosti, kot so dodatno zdravljene bolečine, kot so mogoče stimulacija apetita, to pač razložimo ljudem, razložimo jim, kaj so možni stranski učinki in pa jih upozorimo. Zelo jih upozorimo na to, kar je že bilo omenjeno, da v teh preparatih, ki jih dobijo na trgu, na črnem trgu, ker pač naših registriranih v lekarnah nimamo, in dejansko so ljudje prepuščeni, bomo rekli, črnemu trgu, in ker se ljudje v nekem upanju, tudi tistemu upanju, ki jim mi razložimo, da ni realno, ampak ljudje še vedno upajo, se poslužujejo teh preparatov in jih vedno znova jih uporabljamo, da na to, da morajo previdno uporabljati, zaradi tega, ker dejansko v teh preparatih nikoli ne veš, koliko je procentov aktivne substance, ali je malo ali je veliko. To so ljudje, ki so včasih tudi zelo, zelo bolni, imajo prizadete organe, kot so jetra. Jetra so glavni organ, kjer se pač te preparati metabolizirajo in če te vzamejo prevelike odmerke, imamo takoj problem. In to je tisto, kar je treba ljudem pač nekako razložiti, da mora biti previdni pri teh uporabah, teh preparatov, ki ne vemo, koliko je dejansko aktivne substance noter.